Na kamen zgleda kao da sam gol. Ampak ne, se imam ispod kratkih hlača, by the way. Jep. Pozdrav, dobrodošli na naš novi video. Danas bomo postali Bob Ross. Ok, to se pravi da bomo v tem videu gledali en tutorial od Bob Rossa in bomo probali naslikati enako sliko, kot je naslikal on z džopiči i onimi barvami. Ampak je poanta celega videa, da bom jaz slikal z nogami. Što pred samim začetkom videa, pustite en velik like i subscribe-te se na moj kanal. Le, subscribe. I subscribe-te se na moj kanal, če ste novi, če bi radi vidjeti še več takvih video. Tako da, to je bilo to od tega intra, brez preveč zavlačevanja, gremo začniti za slikanjem. Shit. Ok, rabili bomo barve rumeno, rdečo, modro, belo in pol bomo še sproti stiskali, pač kaj bomo potrebovali. Evo, stisnili smo si zdaj te barve. Ok, prva stvar, ki jo moramo narediti, je namočiti ta velik čopič v rumeno barvo. In začnemo nekaj pri sredini platna barva, tle do desno. Ok, zdaj, ko smo to naredili, vzamemo oranžno barvo in z njo gremo nad rumeno. Potem še malo da namažemo. A few minutes later. Ok, glih, ker sem skužil, da nisem snemal ta del do začetka. Tako da zdaj nadaljujemo od tega dela tukaj. My heart went oops. My heart just goes to between these loops. Ok, zdaj zajemo to lopatko in za njo to rjavo barvo tako nanesemo gor. In za njo moramo zdaj narisati gore. Zdaj zajemo drugo lopatko in za belo barvo nanesemo na levo stran gor. Ok, zdaj sem dokončil ta del tukaj in zdaj še, kar nam preostane na koncu, je da narišemo tukaj eno ravno drvo. Za to drvo bomo uporabili to zeleno barvo. Ok, in zdaj vzamemo svetlo zeleno in za svetlo zeleno naredimo še par vejic, yes.
še za konec zajemo ta čopič in z rumeno barvo, malo bele in zeleno naredimo kot grmovje. Evo ga, to je bilo to tega videa. Tako je izpol končni izdelek v glavnem. Pišite v komentarje, kako vam je slika všeč od 1 do 10. Ja mislim, da sem s to sliko kar zadel original. Tako da, da, to je bilo to tega videa. Upam, da je bil video všeč. Če prejete še kdaj snemam kakve challenge v zvezi z risanjem, slikanjem, a pa nasplošno kaj, lajkite ta video in subscribejte se na moj kanal. Čekaj. Subscribejte se na moj kanal. In to je bilo to tega videa. Ajde bok in peace! Fuck, predaleč je kamera. Tako da, to je bilo to od tega... Wow. Tako da, to je bilo to od...